Marko, imaš dva, mi s seboj? Tudi mora kaj nekaj pije, zdaj bom prišla. Zabeleta se. Zdaj smo v zaključnem delu današnje trgatve. Zbralo se nas je, izgleda blizu 40, če ne mogoče kakšna oseba, celo več. Ne vem, kdo je vse zaspal, pa kdo ni. Obrali smo pred jutranjo zarjo 550 trt laškega rizlinga, s katerega pričakujemo, da bomo letos pridelali ledeno vino, ki ga mi imenujemo ledeni zajc. Kakšni bojo pa rezultati, bo pa kleti se dalo še videti. Ne, tu podnev naredi. Tukaj tehnologi. Avto minus 16. Upam, da bo temperatura zdržala dovolj nizko, bolje nizko, boljše bo vino. Vse okolj procedure in vsega ostalega vam bo sporočil Darko. Torej, hvala, da ste prišli. Jutro, tudi v mojem imenu, se pravi naša nova ledena trgatev. Komaj smo dočekali ta mrzl dan. Poanta te igre, zakaj smo zdaj ob tej uri se dobili prvič za tega, da se lahko ob ogne dobimo. Ker je to malo divjaško, ampak v naših žilah slovanskih se pretakajo te stvari. Ampak predvsem zaradi tega, ker iščemo najnižjo temperaturo danes. Ta zima nam ni bila najbolj naklonjena, žal, sicer bi to že prej naredili. Če bo uspelo, bomo v najkrajšem možnem času se lotili zdaj trgatve, pobrali grozdje, naložili in takoj šli v prešanje. Poanta cele zgodbe je, da voda ostane zamrznjena, ki je še v jagodah, iztisnemo samo sok in če bo tako potekalo, kot smo si zastavili, lahko pričakujemo prav simpatičen letnik, ker grozdje je v izredno dobri kondiciji letos, kar smo pregledovali. Tako da organizirali se bomo v malo večje skupine, kot se običajno trga, po štirje ali pa kaj takega šest v vrsto. Vzeli bomo še bakle, da si bomo med sabo pomagali svetiti, da bomo najdeli te grozdjeke in mogoče po dveh prehodih bomo uspeli po moje tudi vse to potrgati. Do jutranje zarje, do jutranjega vzhoda, sončnega vzhoda, pa upam, da bomo zaključili današnjo akcijo. Super! Bum, tist muziček na kranjec. Še, tako je sanke. Ne, ne, ne.